dober dan, spoštovana Tonja Jelen, kritičarka, pesnica, moderatorka, pravzaprav znana oseba, osebnost na slovenski literarni sceni. Dobar dan tudi vam. Kaj bom rekla kot otvoritveno vprašanje? Kaj bom obravnavala za otvoritveno temo? Ja, kaj se ni pa tebe, ljubšam? Jaz to prepustim intervjujemcu. Kaj je najpomembneje pri tvoji dejavnosti, torej pisanje? V osnovi neprebranje. Neprebranje? Ja. Kaj bereš trenutno? Trenutno. Oziroma, kaj si v zadnjih 10 letih prebrala, kaj trenutno bereš in kaj je pustilo pri tebi najmočnejši vtis? Čisto in zelo močno sem se zaljubila v sodobno slovensko poezijo. Najprej me je seveda zelo fascinirala grška antika, to je bila moja zelo posebna strast. In seveda bom rekla, da kar enostavno ruska literatura. V zadnjih letih intenzivno pa seveda sodobna poezija, predvsem slovenska in seveda tudi tuja, predvsem ameriške avtorice, poljski avtori, avtorice me tudi zanimajo. Kaj trenutno berem? Ponavadi berem več knjig hkrati. In zdaj berem eno zanimivo delo Rudija Mlinarja, ki piše o Prešehovem govorancu. Nekako zajema njegovo osebno, politično in v bistvu literarno življenje in zaobjame tisti čas, ki je bil zelo podoben čas današnjemu, kar se tiče literarne scene, kar se tiče samega nekega literarnega sistema. Potem berem tudi pesniško zbirko Aleša Mostarja, njegovo zadnjo pesniško zbirko, ki govori o koroni, tak je tudi pomenljiv naslov, kronika, ki v bistvu nekako zaobjame obdobje same izolacije, lockdownov in govori na nek način o družini subjekt, ki mora biti sama sabo, ampak za subjekta to ni nič tragično. Doživljajo svoje lepe trenutke branja, tudi učenja, in hkrati svetovljanstva, ki ga imajo v svojem prostoru in se izraža preko recimo skodelic, ki so bile podarjene ali pa kupljene za vsega sveta, enako tudi s hrano in je to v bistvu tako zanimivo popotovanje po notranjih svetovih subjekta. Prebiram tudi Barthesove variacije o pisavi, to je eno literarno teoretično delo, ki mi je tudi zelo fascinantno. In vsake toliko časa vedno vzamem v roke čisto naključno pesniško zbirko in preberem pesem, dva ali en sam vers in si ga recimo izpišem, pa potem razmišljam o njem. Sodobna poezija si rekla prej. A torej sodobna poezija ni v slepi ulici? Meni ni. Zame se mi zdi, da so take sodbe, kot jih kdo izreka, krivične. Literarni zgodovinari so v bistvu tisti, ki pretresejo potem iz, bom rekla, ozadja ali pa iz nekega takega bolj razumnega sistema, kjer upoštevajo čas, ekonomske razmere, politične razmere nekega časa. Ne? In da je sodobna poezija v krizi ali slepi ulici, kot si rekel, se mi zdi, da je... Ne trdim. Ja. Sprašujem. Ja, mislim, da je to zelo takšna spolska teza. Pomembno se mi zdi, da raje, kot da sodimo o tem, kje se recimo poezija znašla, pa ne govorim samo za to obdobje, ne, ker vedno se potem podajajo za neko obdobje različne etikete, ne, merim predvsem recimo tudi na obdobje različne poezije, kot je recimo pisal meni izjemno ljubi Kajuh, ko so rekli, da pač angažirana poezija nima enakega mesta kot druga. Take definicije se mi zdijo zelo nepremišljene,
subjektivne. Zato se mi zdi, da je treba predvsem brati in šele v tem na nek način presojati, kaj lahko poezija da ali pa kaj lahko vzame ali pa kaj poezija ima, pa kaj recimo nima. Ja, namreč pomislek je bil z nekaterih strani, z nekatere literarne, z nekih literarnih kritikov, da poezija bi naj služila plemenitenju jezika. Sodobna poezija pa je predvsem pogojena z družbenostjo, ne, z družbenim, mogoče celo angažiranim, ne vem, političnim kontekstom, ja. Tako da na koncu že pridemo lahko do čistih številk, 1 plus 3 je 9, namesto plemenitenja jezika. Zdaj seveda verjamem, da je treba iskati dobro mero, ampak ja. Ja, to je zanimiv v bistvu nastavek razmišljanja. Poezija lahko razkraja nek jezik in ga potem zgradi ponovno na novo. Ne? In poezija mora imeti tudi neko družbeno noto ali pa odpiranje nekih povsem nekih novih svetov ali pa da se slišijo neki novi glasovi, ki 50-60 let nazaj, tudi z vidika, če gremo čisto antropološko, sociološko, niso imele možnost takšnega recimo prispevka ali pa tudi odpiranje takih glasov, kot jih ima poezija danes. Ne? In zato se mi zdi to zelo pomembno, da tudi v bistvu poezija odpira različne družbene teme, tematike, jih analizira, jih preoprašuje. To se mi zdi, da je pri poeziji tudi zelo važno. Torej, ti iskreno verjameš, da poezija ima prihodnost, ima svoje mesto v družbi? Ja, jaz iskreno v to verjamem. Se mi zdi, da pomembno je, da smo še do tega zmeraj kritični, kaj je dobro, kaj je slabo, oziroma kaj nosi sebi nek res dober notranji naboj. Ne verjamem pa, da bi poezija zdaj zahajala v neko napačno smer ali pa v neko slepo ulico. V to pa ne verjamem. In ne zagovarjam. No, mislim, čist dobro razumel. Ne verjameš, da lahko poezija zaide v slepo ulico? Ne. Ko pridemo do prave selekcije, aha, seveda, ne? Torej, tudi zagovarjaš, da bi poezija naj bila sofinanciranja iz javnih sredstev. Ja. Izhajanje ja, seveda. Pesniških zbirk. Seveda, to mora, pač, to je tudi, bom rekla, da danes smo se znašli mogoče v nekih takih, pa ne samo danes, če gledamo različne članke, iz katerekolih obdobij, vedno govorimo o tem, da je imela umetnost lahko svoje mecene ali jih pa nima, ali pa se torej sredstva režejo in se mi zdi, da pač poezija naj bo financirana oziroma tudi druge zvrsti umetnosti, veje umetnosti. Če še ostanemo pri zadnjem vprašanju o poeziji, ali meniš, da poezija parcelira, bolj individualizira družbo ali ima mogoče funkcijo združevanja ljudi? Oboje. Aha. Ne? Če jaz recimo gledam z vidika poezije, ki obravnava kakršnokoli manjšino, ne? Ki je ranljiva, ki ima pa danes glas, je to dobro za skupnost. Po drugi strani je dobro tudi za vse ostale, ki jih poezija nagovarja in mogoče spremeni njihovo mnenje. Na drugi strani je pa tukaj moč avtoric, pa moč avtorja, ki ravno na tej individualni ravni se lahko v bistvu izražajo, lahko pišejo, lahko v bistvu nastopajo. In poezija ima na eni strani izjemno moč za posameznika, posameznico in na drugi strani seveda tudi za skupnost. Ta, ampak to pa res zadnje vprašanje o poeziji, ta individualna čustvena nota, ta pa ni več popularna v sedaj poeziji ali kako? Pa mogoče... Čustveno izpovedna. Ja, osebno izpovedna poezija je mogoče... Ja, osebno izpovedna
je mogoče vedno bila nekje zelo na meji. Zelo znanim danes in priznanim avtoricam, seveda bom rekla tako, recimo ameriškim ali pa recimo tudi slovenskim, so take osebno izpovedne poetike pogosto krat učitali. Ne? Ampak so danes te pesmi... Kot trivialne. Ja, ampak mogoče so jim dali tudi kakšne, jaz recimo se sploh ne morem strinjati z terminom ženska poezija ali pa drugim terminom, ne? Poezija za ženske. Ampak danes, zakaj recimo potem ni posebej poezija za moške pa moška poezija, ne? In danes so pa te ženske... Mogoče za polže ali pa kaj. Ja, ampak danes so te avtorice zelo spoštovane, zelo cenjene, ne? Pa so pisale o svojih najbolj temnih plateh. Ne? Moškim, oziroma pač avtorjem, ne, se pa takih stvari nikoli ni preveč učitalo, če tudi so recimo o tem pisali. In to se mi zdi zelo problematično. No? Ampak se mi zdi, da danes se te stvari nekako spreminjajo, čeprav recimo kakšni učbeniki še imajo zmeraj te termine upeljane, ampak se mi zdi, da se nekako ta stvar počasi seveda spreminja in gre nekako na bolje. Podatki iz prodaje knjig pa kažejo, da se poezija prenehala prodavati. Do, prodajajo se še mogoče največji avtori, torej Pop ikone, ne vem, v Sloveniji, kot so Feri Lanišček ali pa, mogoče starejše generacije Tone Kuntner, tako naprej. Medtem ko pa novejši avtori ali pa vsa druga masa piscev poezije, knjige se ne prodajajo. Pa jaz se mogoče prejšnji teden je bila objavljena ta lestvica najbolj prodajanih in se po večini seveda bili to avtori, kjer so na svoji naslovnici imeli svojo fotografijo in tako naprej. In to seveda ni poezija, ampak se mi zdi, da kolikor se pogovarjam, marsikateri založnik tudi reče, sej pesniška zbirka se včasih tudi prej proda, recimo za kakšno praznovanje, za kakšen rojstni dan, ker po poeziji ljudje še zmeraj posegajo. Ne. Je pa res, da je ta prodaja v primerljivosti z nekimi romani ali pa z nekimi drugimi knjigami, ki recimo govorijo o osebnostni rasti, ali pa v nekih drugih lastnih izkušnjah, ne, ki jih želijo podeliti z drugimi, pa seveda ne more vedno konkurirati. Ampak jaz vseeno se mi zdi, zakaj zdaj poezija ne bi izhajala recimo v fizični knjigi, zakaj bi vse šlo zdaj v neke e-knjige, v neki e-svet, ne, ki seveda jaz proti njemu nimam, ampak se mi zdi, da je pač še zmeraj pomembno, da poezija ostaja. Ne. Ker ko se pač nehala tako pogosto krat izhajati dramatika oziroma dramski teksti, dramska besedila, v to pot zelo težko zagremo nazaj, da bi še te stvari se enako recimo tiskale, ko so še se pred leti. Dobro, gremo na naslednjo temo. Tonja Jelen, si priznana literarna kritičarka. Literarnih kritikov, kritičark pa v Sloveniji ni veliko. Zdaj, ali meniš, da je, seveda ti meniš, da je kritika potrebna, ampak kakšen je tvoj širši pogled na pisanje recenzij kritik? Zdaj, nekateri bi mogoče trdili, da recenzije kritike niso potrebne, da so potrebni samo oglasi. Ja, včasih se zgodi, da določene kritike bi lahko izpadle kot promocija, ne? Ampak zdi se mi, da je jaz literaturo dojemam kot sistem in pri znanosti, pri kritiki, ki sta seveda ločeni, ne, sta obe zelo, bom rekla, nujni, ker kritika ima takojšen odziv, ki je seveda mogoče lahko včasih za neko avtorico ali pa avtorja naporen, ampak se mi zdi, da so te stvari del nekega procesa, del nekega sistema, kako zdaj v bistvu
kritiki ali pa kritičarke sprejemajo, reflektirajo in tudi interpretirajo, ne, neko delo. Jaz bom rekla, da literarna interpretacija je tudi pri kritiki nujna in jo pač podpiram in zagovarjam. Ne. Tako da ne vem, zakaj bi bilo treba, ne vem, da kritiko, ne vem, ali jo omejiti ali pač celo ukiniti. Take stvari se mi zdijo pač nesprejemljive. No. Prej si omenila, da je literaturo dojemaš kot sistem. A lahko to podrobneje razložiš? Kakšen sistem? Ja, se to je eden izmed modelov oziroma ena izmed teorij. Sistem je v bistvu tak, literatura je odvisna v bistvu od vsega. Ne? Jaz sem podala čisto praktičen primer, ko se je zgodil COVID oziroma COVID obdobje, je seveda veliko knjigarn bilo ogromno časa zaprtih. Ogromno časa so bile zaprte tudi knjižnice in seveda številni literarni večeri. So nehali potekati v živo. Vse se je lahko dalo seveda na Zoom, veliko knjig se je lahko recimo sposojalo potem po pošti, na dom ali pa recimo e-knjige so postale tudi priljubljene. In to je en del tega sistema. Torej, takšna kriza, ki je zahtevala seveda velik ekonomski zalogaj, zdravstveni sistem se je nekako začel krhati, in na to in vso to obdobje seveda vplivalo tudi na knjižni trg, ne? Ki pa je se seveda nekoliko spremenil, spremenile so se mogoče tudi, bom rekla, da bralne navade, sposojevalne navade ljudi, kupovanje knjig je mogoče se tudi spremenilo, ne? Knjižni sejmi so postali virtualni, ne, za nekaj časa ne fizični ali so pa postali hibridni. To je eden del tega sistema. Torej, na literaturo ne vpliva samo zdaj književna avtorica in potem založba, pa knjižnice, ampak tudi ekonomija. Tudi recimo takšne posledice oziroma takšne krize lahko vpliva na knjigo. Ne. To je v bistvu zelo, bom rekla, da poenostavljena razlaga. Del tega sistema literature, poezije so kritiki, kritičarke, tako, sezitke. Ja. Celotni sistem, torej od založbe, torej urednika, lektorja, korektorja, tiskarja, knjigoveza, potem oblikovalca, tudi ilustratorja, če je v recimo to slikanica, potem so tudi tukaj recimo oglaševalci oziroma promocija knjig. Danes imamo pač lahko recimo velik domet tudi medij, to je lahko televizija, radio, časopisi, časopisi mogoče še veliko dlje, potem literarne revije, tudi bralstvo, in seveda literarni posredniki, literarne posrednice, bom rekla tudi, ki v bistvu knjige delijo med bralstvo, to pomeni različni literarni večeri, različne literarne oddaje, bralni promotori, promotorke, to je en izjemno kompleksen sistem, ne? Tako da v bistvu literatura ni samo knjiga ali pa avtor, tudi se v bistvu ne konča proces knjige s tem, ko je natisnjena, ne, ampak je tu potem seveda prodaja, distribucija, vse. In torej verjameš, da kritičari, kritičarke niso posredno plačani še od založb, od zadej. Kajti vedeti moramo, da založništvo je predvsem vsaj pri večjih založbah posel, ne, nič drugega. Ja, jaz tega ne dojamem kot posel, ne, tega jaz ne dojemam kot posel, ne, niti slučajno.
Verjameš v to iskrenost kritike? Ja, in neodvisnost. Tudi pri drugih v Sloveniji? Ja, in tudi v neodvisnost. Ne? Neodvisnost. To obstaja, po tvojem? Do neke mere ja, ne? Ampak če bom jaz recimo rekla, da pač zagovarjam in imam svoje določena načela in me v literaturi recimo zmoti neko nasilje in bom pač recimo pisala proti njemu ali pa ne vem, neka nastrojenost proti drugače mislečim, je to že en del tega, da jaz pač ne morem biti povsem neodvisna, ker pač so, ne? Ampak to, to so splošna merila. To so splošna merila, ne? Ampak ta neodvisnost, da lahko pišeš, ne vem, da eno knjigo najprej oceniš kot pozitivno, isti avtor pa recimo potem naslednjo knjigo nekoliko slabše ne oceniš, tudi po takšnih merilih, torej slabše, je to zame neodvisnost. Dobro, treba mogoče naprej na tvoje avtorstvo, pisanje poezije. Pa pišeš samo poezijo. Nazadnje si objavila pesniško zbirko Greva, ostajava, saj sva. Ja. Mogoče malce o tej pesniški zbirki? Ja, to je zdaj druga pesniška zbirka. Prva je bila Pobalinka, druga je ta. Je zanekla, da pač pri obeh izhajam iz nekega okvira feminizma. Predvsem pač gre za svobodo, prijaznost do nekega mikrookolja, do narave in s tem posledično tudi potem do družbe. Ne? Zato se mi zdi pa druga zbirka pač vsaj z mojega vidika prelomna, ker sem slog pisanja pač spremenila. Prej si še nekako sledila Strniši, Svetlani Makarovič, Zajcu, ne, ki so moji veliki, zelo zanimivi, ja, vzori in hkrati v bistvu tudi so bili eni izmed prvih, ki so me čisto očarali že kot otroka. Ne. Se mi zdi, da Strniša in njegova Regratova lučka pa recimo Veverica Pekarica, ne, ta zelo lepa pesem Daneta Zajca, in potem absolutno Svetlana Makarovič s svojim pravličarstvom in potem, vem, ko sem odkrila njeno poezijo, njene šansone, jaz vem, da sem čist pač očarana, pa besedila Strniševih pesmi, ne, in tudi Zajc se mi zdi, da je bila prava fascinacija, njegov veliki črni bik, potem vse preostale pesmi. Tako da potem pa druga zbirka, ja, ampak tam seveda nisem izhajala samo iz teh treh naštetih, ampak tudi drugih, no, ampak potem druga zbirka je pa seveda nek prestrežen, neka zamolčanost in potem ta izbruh nekega glasu, tako pač jo dojamem jaz sama, kar se v bistvu tudi kaže v pisanju, v lomljenju verzov in potem tudi z različnim preigravanjem glasov. Kaj bi naredila Gombač Gačnik je mislila s tem poezija na stečišču izmov v spremni besedi na obitko tvoje druge pesniške zbirke? Ja, Lidija Gačnik Gombač je v bistvu bila prva, ki je brala te pesmi, ker sem jih jaz poslala njej in se rekla, če je to sploh primerno za kakršnokoli razširjenje teh pesmi naprej. No, in je bila zelo navdušena nad mojo poezijo in je rekla, ja, seveda, moram te pesmi iti naprej. Izmov je v bistvu širok pojem vseh teh različnih idealizmov, če jih posplošim, in v bistvu razbija, preprašuje vse te izme, ki se nam pač porajajo skozi nek proces razmišljanja ali pa bom rekla nek nadpojem življenja, ampak v bistvu niti ne podpiram toliko v poeziji in tudi ta beseda mogoče tudi je že nekako preživela v samem smislu poezije in izražanja. Namreč, ta pesniška zbirka Greva, ostajava, saj sva je doživela dost velik, celo enormen odziv v slovenskem prostoru za pesniško zbirko. Čemu pripisuješ to po tvojem mnenju? Joj, ja, jaz zanekla, da pesniška zbirka je išla po leti, torej konec avgusta 2020. In
Preden se je vse skupaj še začelo znovič s korono, sva s Klaudijo Wolf imeli predstavitev, ne, v Kibli. Potem sem iz te zbirke naredila tudi monodramo, ki sem jo imela v sklopu Živih dvorišč na Vojašniški tukaj v Mariboru. In potem se je vse skupaj začelo počasi zapirati, ampak jaz sem rekla, da pač odzivi knjige so kar prihajali. Ne? Bom rekla, da kar veliko povabil sem imela, še tudi preden je prišlo do tega, da bi, še preden so bile stvari, da se vse skupaj zaprlo, so me različna vabila, bila, da bomo še imeli v živo, potem stvari niso šle v živo, ampak so bile po spletu, po Zoomu. Tudi zelo ugodne kritike sem dobila, tako da jaz sem bila res zelo presenečena, zelo vesela. Tudi bravke, bravci so bili, bom rekla, zelo navdušeni. Tako da ja, ne vem zakaj, bom pa rekla, da sem ja, bila po eni strani zelo presenečena, ne, po drugi strani pa tudi v bistvu zelo vesela. Kaj pa Petra Koržič v spremni besedi misli s tem metuljenjem? Metuljenje, to ne je eden. Ja, zdaj iz prve zbirke imam en cikel metulje. Jaz imam zelo rada metulje, zelo rada imam ptice, gost in vse te stvari. No? In metuljenje je ta frfotavost, ker poezije jaz ne želim vedno dojemati kot neko trdnost, stabilnost, je v bistvu na nehno lovljenje, iskanje. In to je v bistvu metuljenje, ne? To na nek način ta prhotavost besed. Ta, tudi jaz zanekla, da ta pesniška zbirka nastajala 5 let in ena izmed prvih pesmi je, ki sega v sam začetek te zbirke, ko še v bistvu niti prve pesniške zbirke nisem imela in sem potem to pesem vseeno potem dala v to drugo zbirko, ker, je bolj ker pač bolj spada po samem konceptu. To lovljenje, recimo vlako, zelo rada imam gibanje, mehanizem in vlaki so mi zelo fascinantni ravno zaradi te konstrukcije, te njihove veličine, tega sistema in vem, da sem enkrat čakala na en vlak imel enormno zamudo in se razmišlja, kako zanimiv sistem je to zdaj, kaj vse se poraja, če vsi potniki, ki zdaj čakamo na nek prestop, lahko eno stvar zamudimo, eno stvar recimo ulovimo, lahko potem gremo zaradi nje v neko drugačno, napačno smer. Ne? In tu se mi je to zdelo zelo fascinantno in to je tudi en den izmed motivov, ki v bistvu zaobsega metuljenje. Iskreno pa, če lahko povem, tvoja poezija, če se vrnemo na začetek sodobnosti, ne, ko smo govorili o sodobni poeziji, se mi zdi nekje na poti med iskanje dobre mere med sodobno in pa med klasičnim izraženjem, poetičnim sem. Ja, to se zelo dobro opazil. Jaz zanekla, da pač se mi zdi zanimivo vključevati neko tradicijo, ki jo imamo v slovenski poeziji zelo odlično, dobro, primerljivo, bom rekla, z preostalo poezijo in hkrati to iskanje sodobnosti. Ne. Saj meni se nekako zdi, da mnogo mladih, ali pa tudi, dobro, se zdaj že, jaz prihajam neko tako bolj, ne več, nisem več v mladih letih. No. Da veliko stvari, pač to je sam tudi mogoče postmodernizem, ampak da pač se na eni strani oklepamo nekih stvari, ki so nas navdihnile, ne moram govoriti sem skozi sebe, ne. In na drugi strani vse te novosti, ki se nam ponujejo. Zelo recimo zanimivo mi je, pred kratkim sem brala pesniško zbirko, ne vem, kaj Miklič Perne, torej ta pogovor s stvarmi, ko omenijo gumijaste medvedke, ne? To je naša generacija na nek način imela zelo rada. In jaz sem enkrat imela na enem slam večeru
prav Harry, pesem Haribo generacija, ne, prav, zelo podobno temo, ne, da, v tem, da mi smo že v bistvu bili tisti otroci, ki nismo bili več zavezani zgolj neki tradiciji in smo to sodobnost imeli na dlani, preko revij, preko časopisov, preko glasbe, preko potem YouTube-a in vsega tega. Mogoče se vrnemo spet k tvojem kritičarskem delu. Seveda te lahko direktno vprašam, kateri so danes perspektivni mladi pesniki in literati, pesnice? Ja, med njimi zagotovo je zame Kristina Kočan ena izmed res zelo močnih imen, ker odpira in združuje fascinantne svetove. Ne? Na drugi strani spaja ta svet sveta, to svetovje, in po drugi strani gre v neko pot, bom rekla, da recimo vasi manjšega mesta in združuje to ruralno urbano okolje, potem zvok v njeni poeziji, ta zvočnost, ne, in tudi ta mikrosvet, ki ga riše, res fascinanten. Jure Jakob se mi zdi, da res s prvimi tremi zbirkami tudi na nek način pač poudarja ali pa tudi predstavlja ta ruralni svet, ki za vso težo, ki ga nosi subjekt, na eni strani poudarja vso to lepoto tudi, recimo, ne, tole sketanje, pa potem Vesna Liponik, zelo mlada pesnica po letih, ne, ampak izjemno zrela, izjemno ta njena zamoklost, ti različni motivi, ki jih ima, problematika, ki jo v bistvu razkriva, ne, se mi zdi zelo, zelo, zelo brutalna, ampak hkrati tako lepa, ne, da so to res, se ti vse skupaj tak. Kar se tiče tudi mlajših, se mi zdi, da jih je v tem polju tudi še veliko in vsak ima to svojo specifiko glasu, bom rekla, da tudi vedno več, bom rekla, se zdi, da vsa ta zamolčanost ali pa vsa ta bolečina, ki je včasih bila mogoče preveč subjektivna, da danes prihaja na plano, ne, da jo pač mlajši lahko izražajo brez nekih večjih zadržkov. In po drugi strani bom rekla tudi ta kritika družbe, kritika tega individualizma, se mi zdi, da se fascinantno odstira pri Nini Dragičevič, ki recimo v svojih obeh zbirkah, ne, ona tako fascinantno mi je, kako ona v bistvu govori preko medmetov, preko teh vseh zvokov, ki jih sliši skozi mesto, skozi sebe, da je to zelo, zelo dobra poezija, ne, in ima pač perspektivo. Dobro, še katero temo nismo odprla? Mislim, da to bilo vse. Kaj lahko pričakujemo od Tonje Jelen v naslednjih, recimo, dveh letih? Jaz avtorskega stališča. Ja, jaz v bistvu na črtih zelo nerada govorim, ampak ko jih v bistvu potem realiziram, takrat rečem, da je to.